Gledalke in gledalci, pozdravljeni v oddaji Klepetalnica. Tokrat je z nami predsednica društva člen 7 z Pavlove hiše v Potrni, Suzane Weitlaner. Pozdravljeni. Pozdravljeni, hvala za vabilo. Zmenila sva se, da bova ne samo društvo člen 7 predstavila, ampak kako je sploh nastalo društvo. Kaj ti, manjšine so bile vedno prisotne, že od 30-ih let po vojno, pa sploh. Ljudje so šli z trebuhom za kruhom. Tudi vemo, da je bila na avstrijskem Štajerskem, deloma tudi na Gradiščanskem, pa druge slovenska manjšina, ampak se ni tako zelo izpostavljala oziroma združevala v neka društva, kot je to recimo primer na Koroškem. In na tej podlagi je nastalo društvo člen 7. Pravzaprav je do člena 7 pripeljalo kar nekaj faktorjev. Če gremo nazaj, če še pred prvo svetovno vojno, so tu in tam živeli nemško in slovensko govoreči. Za Štajersko, ki je bila takrat seveda večja, je bilo tako tipično, da pač kot Maribor, Celje, Ptuj, tudi Radgona, da je bilo mesto bolj nemško govoreče, okolica slovensko govoreča. Še do, recimo to v prvi polovici 19. stoletja sploh ni bilo pomembno, ali si zdaj Avstrijec ali Nemec ali pa Slovenec, ampak je bilo pomembno, ali si Štajerc, ali si Korošec, ali si Prekmurc, morda tako, te kategorije, si katoličan, si protestant, si jud. Torej, to so bili te kategorije, po kateri so ljudje se pač opredelili. Ne? In seveda z uvedbo šolskega jezika, z nacionalizmom, ki se je vedno bolj razširil, so potem ljudje seveda postavili nekaj, oziroma ne samo ljudi, ampak tudi politika svoje kategorije. In če zdaj hitro skočim naprej po prvi svetovni vojni, potem, ko so potegnili mejo, je seveda jasno, da na eni strani so ostali nemško govoreči, na drugi strani slovensko govoreči. Na Gradiščanskem, bi jaz rekla, so ti Slovenci, morda še neke porabski Slovenci, ampak jih ni bilo tako ogromno, da bi res tam jih našteli kot eno veliko skupnost, načeloma so tam pač res Gradiščanski Hrvati, ena od teh štirih velikih skupnosti. No in potem pa po drugi svetovni vojni, po teh pogajanjih je za avstrijsko državno pogodbo in da je Avstrija lahko postala samostojna država, je tudi ta znameniti člen 7, ki uredi pravice avtohtonih manjšin. Ne? To so, torej, to pomeni, to so ti, ki so že 100 in več let na tem ozemlju. Niso tisti, ki so recimo po 45. letu prišli v Avstrijo, ti uradno ne spadajo v avtohtono manjšino. Ampak res ti, ki so bili že vekomaj tu, čeprav vemo, da tudi ti niso bili vekomaj na enem mestu in so se poročili sem pa tja. No in v tem znamenitem členu 7 je poleg koroških Slovencev in gradiščanskih Hrvatov so omenjene tudi štajerski Slovenci. Ampak, če se spomnim iz lastnih izkušenj, tam nekje do 80-ih let oziroma polovice 80-ih let, se ni prav veliko izpostavljalo. Ti Slovenci so se družili v nekih, recimo, zasebnih okoljih, ni so pa čutili potrebe ali pa se preprosto čisto enostavno niso družili kot neka društva, recimo, medtem, ko je v Nemčiji to obstajalo že od 70-ih let. Ne, v Gradcu je to že bilo, ker so se družili predvsem tudi zaradi tega, ker so se med sabo pomagali. Dosti krat so pač tudi mame delali, niso imeli oskrbe za otroke
in so se med sabo pomagali, če je ena, ne vem, v šihtu delala dopoldne, druga popoldne. Pa tudi združenje, recimo Grazia je nastal društvo Triglav, potem so se pač na sodelovanju pod, na tekmovanju za kegljanje, ko so se vsa ta društva dobili potem v Jugoslaviji in so tam tekmovali. V Grazu imamo tudi slovenske maše, to so bili župniki oziroma menihi iz Olimja. In morda je razlika res mesto pa podeželje, ne? Ker na podeželju sem, jaz sem doraščala v Grazu, ampak tudi iz podeželja sem slišala, da pač ni bilo zaželjeno. Ne? Sicer takrat, ko so nekoga potrebovali za kakšen prevod, za kakšno pomoč, takrat ja. Drugače pa se je želelo, da pač bi se čim prej asimiliral, ne? Oziroma, da vse v javnem prostoru se slovenska beseda ne sliši in mislim, da so se Slovenci, kar se tega tiče, kar hitro prilagodili. Ne? Res je. Ampak potem nastopi nekje konec 80-ih let člen 7. Člen 7 je nastal, oziroma se je takrat aktiviral, bom rekel, prav namenoma. Če greva danes v Graz ali pa tudi na avstrijsko-štajersko, se je lažje prebiti slovenskim jezikom, kot se je bilo prej. Ja, jaz mislim, pripomoglo je seveda tudi to, da je ni več Jugoslavije, da je tač, ni več tega drugačnega političnega sistema, da smo vsi v Evropski uniji, kjer so pač odnosi več ali manj dobri ali boljši. In to časi so zdaj malo so boljši za jezik, bi rekla tudi. Druga konkurenca je pač angleščina, ki pač izpodrinja druge jezike. Ampak imamo v spominu izjavo kolegice iz Slovenije, ki je bila kot študentka, ne vem, pred 10 leti v Grazu in imela je občutek, da je morda ni dobro, če govori slovensko ali pa izpostavi, da je iz Slovenije. Zdaj pa, ko se tako kot vrnila in živi tu, sosedo klepeta, pa ta reče, ja, moja, ne vem, tašča je Slovenija, ali pa naenkrat je rekla, čuti to odprtost, to zanimanje, tudi to pogledanje nazaj v preteklosti, pa sorodnike, ki so pač nekoč prišli z, pri nas tako imenovane spodnje štajerske, ne, slovenske štajerske. Po mojem se je tudi na slovenski in na avstrijski strani nekaj v zadnjih 20 letih spremenilo, da se pač govori o eni skupni zgodovini, tudi vse te rane, ki so nastale, da se generacija vnukov lažje govori o zgodovini kot tisti, ki so bili ranjeni. To velja vedno za take vojne zadeve. Ne? Res je, ker če po uradnih podatkih, če povzameva, je bilo v letu 2001 bistveno več tistih, ki so se opredelili in pri vprašanju po jeziku, je bilo na avstrijskem štajerskem 2200 štajerskih Slovencev. To se pravi, da rast je vidna. Moram pa tudi nekaj dodati, da so pri tej anketi vprašali za občevalni jezik. Aha. Torej, in seveda tudi Slovenci, ki so prišli na Štajersko delati ali pa živeti, so in ki pač doma, ki so še doma uporabili slovenščino kot občevalni jezik, so lahko naredili tam svojo križce. Ne? Na drugi strani ta avtohtona manjšina, ne? Ti so pač rekli, jo, jaz govorim samo narečje, to ni pravi jezik in niso označili, oziroma ne vsi, oziroma so morda, če so prišli neki uradniki in pomagali izpolniti to anketo, da niti niso vprašali, ker so izhajali iz tega, da vsi, ki tu živijo, znajo samo nemško. Ne? Tako da je to ena taka številka,
ki je nekako okvirna. Ne moramo reči, toliko in toliko je bilo zdaj avtohtonih Slovencev. Je pa zdaj število avtohtonih Slovencev zagotovo manjše, ker ta generacija, ki pač govori, se zmanjšuje in dosti krat niso dali jezik naprej. Se pa je od leta 2008 preselilo vedno več Slovencev sem na Štajersko, torej v Gradcu imamo okrog 3000 uradnih Slovencev, slovenskih Slovencev. Tako, ampak kje je pravzaprav ta razlika med Štajersko in med Koroško? Kajti Koroška oziroma Kärnten ima zelo močno in tudi strukturirano pa organizirano slovensko manjšino. To se je na avstrijskem Štajerskem formiralo bistveno pozneje. In mislim, da ste ena izmed tistih močnih pobudnic, da ta stvar teče tako naprej, kot pač teče, od leta 95 s Pavlovo hišo in tako naprej. Ja, razlika je seveda tudi v zgodovini. Skupnost na Štajerskem nikoli ni bila tako močna kot na Koroškem. To je en faktor. En faktor je, da na Koroškem so bili župniki zelo aktivni. Pri nas je potem spadala cerkev pod severno Štajersko diocezo Sekau, ki je bila nemško usmerjena. Ja. In to je seveda bil tudi en vpliv, to so med prvo in drugo svetovno vojno so postopoma ukinili slovenske maše, potem je bila samo še slovenska pridiga in morda samo še majske te molitve za Marijine praznike in tako naprej. In Koroška je imela tudi vedno svojo inteligenco tudi, da so bili pač župniki, zdravniki, pravniki. Tega na Štajerskem ni bilo. Ne? Sicer takrat, ko smo potem ustanovili naše društvo, so bili ravno tisti ljudi, ki so pač izhajali iz tega konca, ki so vedeli za to, ki so morda tudi v svoji družini imeli še slovenščino. In je prišlo to tako rekoč od zune ta pobuda, da je treba skrbeti za slovenščino na Štajerskem. Ampak ljudje sami, po mojem, tisti kmeti, niti niso vedeli, da so nekje omenjene oziroma niti niso vedeli, da je to nekaj posebnega. Pravzaprav obratno, z javnosti so dobili čuti, da je boljš, če govorijo nemško in so se svojim domačim, oziroma svojo materinščino so uporabili samo v nekem varnem domačem okolju. In niti niso dali jezik naprej svojim otrokom in če so govorili v slovenščini, so je bil to dosti krat tajni jezik, da otroci ne bi razumeli. Ne? Tega se še spomnim, pa mestoma so mi razložili tudi, če greva nazaj spet med 80-ta, 70-ta leta, da ni prav se izpostavljati kot Slovenec, ampak da si Avstrijec, da je bila zaželena asimilacija. Točno. Mislim, da je to tudi eden izmed tistih močnih točk, da je, ne bom rekel, zamrla, ampak da se samo doma, recimo temu v kuhinji, govorilo slovensko, v javnosti pa pač ne. In en faktor zdaj v primerjavi s Koroško, ki sem ga pozabila omeniti, je, na Štajerskem nikoli ni bilo slovenskega šolstva. Torej, imeli so slovenščino v recimo prvem ali morda še v drugem razredu ljudske šole, ampak samo s ciljem, da pač bi otroke usmerili proti nemščini. Torej, če je učitelj obvladal slovenščino, je uporabljal, da jih pele do nemščine. Nikoli pa ni bila želja, da bi ohranili materinščino. In do dan danes pač ni dvojezične šole, ampak je prostovoljni predmet, tu in tam je obvezni izbirni predmet. Ampak ni slovenski vertikale, da bi rekla, od vrtca do vsaj osnovne šole imamo nekje slovenščino kot reden predmet. To se vidi tudi pri, da nikoli ni bilo potrebe po dvojezičnih tablah, ne, ker ti Pavlova hiša stoji v
slovensko bomo rekli Potrni, nemško je Lafeld, potem Bad Radkersburg je Zgornja Radgona. Radgona. Je Radgona sprija. Vaša Radgona je Zgornja Radgona. Zgornja je ob Radkersburg. Štima. Tako da nikoli ni bilo izkazane te želje po dvojezičnosti, oziroma dvojezičnih napisih. Mislim, želja, vsi so hoteli v miru živeti. Že naše društvo je bilo moteče. Torej, naenkrat smo mi tu prinesli nek nemir, da smo tu nekaj izpostavili. In če se spomnimo na 70-80 leta na Koroškem, potem je morda tudi razumljivo, da so rekli, ne hočemo imeti takih razmer kot na Koroškem. Ki še zdaj niso umirjene. Ampak je dosti boljše, mislim, umireno je, torej, sicer se tu in tam še kakšno tablo odstrani, ampak takšne diskusije in izpad... Tako nasilnih izpadov ni bilo. Ni bilo in zato, ampak to je bilo pač v medijih, ne? In ljudje so rekli, mi kaj takega ne rabimo, doslej smo tudi mirno živeli. Jaz doma govorim svoj jezik, če želim, ga uporabim, če ga ne, pač ne. Ne? Ni se videlo tudi neke prednosti, da pač daš jezik naprej, ker otroci so imeli pač potem tako neko točko, ne? Se vedelo, aha, to so tisti, se veš, tam še doma slovensko govori. Ja. Ampak se pa stvari zelo premikajo. Tudi z samo Pavlovo hišo ne glede. Morda je ta mirna pot niti ni slaba. Kajti vem, da v Graškem vrtcu, mislim, da so slovensko govoreče vzgojiteljice oziroma vzgojitelji, potem imate oziroma pripravljate v Pavlovi hiši tudi tečaje slovenskega jezika. Ogromno se dogaja in očitno je členu 7 v Pavlovi hiši in oziroma z Pavlovo hišo uspelo tak lepo na en miren način zaokrožiti in spet popularizirati slovenski jezik, slovensko kulturo. Moj moto je tudi počasi se daleč pride. In jaz sem tudi opazila, pa tudi moj predhodnik, to je predsednik Branko Lenart, da na Štajerskem lahko več uničiš, če preveč zahtevaš, kot če pač počasi korakoma kaj zahtevaš, ampak vedno moraš paziti, da ne zgubiš te ljudi, za katere pravzaprav je namenjeno tudi. Ne? Zdaj je itak kočljiva zadeva, ker kako ne rečem, naredimo en tak program, ki ne vsem ustreza in morda, če bi imeli več narodno zabavne glasbe, bi imeli morda več avtohtonih Slovencev v Pavlovi hiši. In pač Pavlova hiša je bila od začetka bolj tako, malo bolj sodobna. Ampak mislim, da imamo en tak pester program, da lahko vsak nekaj najde, če želi. Ampak, kot sem že rekla, meni se zdi, da si lahko zgubil te ljudi, ki si jih prečasi pridobil, če si naredil dva koraka preveč. In to zaupanje, ki ga pridobiš, moraš ga tudi čuvati. Ne? Absolutno. In morda je ta pot tudi prava, oziroma univerzalnega recepta za uspeh tako ali tako ni. Pavlova hiša je v Potrni. Vem pa tudi, da je močno zastopana slovenska skupnost oziroma društvo tudi v Gradcu, recimo v literarnih večerih na univerzi ali pa še v kakšnem drugem prostoru. Gradec je bil od vekomaj pomembno mesto za Slovence. Imaš slovansko-slovensko ime, ampak poleg tega je prva slovenska stolica ustanovila prav v Gradcu. Ne? Na to spominja tudi spominska tabla na stari univerzi.
Potem pa imamo od leta, mislim, 74 klub slovenskih študentk in študentov v Gradcu. So bili večinoma koroški Slovenci, ampak povabljeni so vsi slovenski študenti, ki so v Gradcu, da se vključujejo. To je ena takšna stara ustanova, stara organizacija v Gradcu. Potem, kot sem že prej omenila, bilo društvo Triglav. Sama sem bila takrat kot otrok tudi vključena, pa smo imeli skupaj z poukom slovenščine, ki je bil takrat tudi, smo pač imeli neke nastope, pa deklamirali neke pesmice in tako naprej, pa druženje. Potem pa je ob koncu razpadu Jugoslavije je tudi to društvo razpadlo in se je potem ustanovilo društvo avstrijsko-slovenskega prijateljstva. Teh je več v Avstriji, ampak v Gradcu je pač tudi eno društvo. In z njimi tudi zelo dobro sodelujemo. Ja, in imamo slovensko čitalnico v Gradcu, ki je zdaj junija praznovalo 10. obletnico. Torej v sklopu Štajerske deželne knjižnice imamo dvojezične večere, ker želimo pritegniti tudi avstrijsko govorečo publiko, nemško govorečo publiko, ki se zanima za Slovenijo, ki rada hodi pač v Piran ali pa v Ljubljano, v Maribor, ampak ne zna slovensko in pač njih hočemo tudi malo pritegniti. In zato so te prireditve vedno dvojezične, kot pa tudi v Palovi hiši. Koliko časa, energije in odkot sploh interes Suzane Weitlanger kot take, da se ukvarja s tem vprašanjem, ker je vse hvale vredno, ampak se mi zdi, da to je en velik del človeka. Jaz osebno sem nekako padla v to, ker jaz sem doraščala v Gradcu, moja mama je Slovenka, prišla zaradi dela v Gradec, pozdravila mojega očeta in tako gre zgodba naprej. Potem sem se pač odločila za študij slovenščine in ruščine v Gradcu in med študijem sem spoznala takratnega poslovodja društva, ki me povabil k sodelovanju in jaz sem to bolj videla kot neko študentsko delo, in tako, ok, pač lahko uporabljam malo svojo slovenščino, tako. No, in potem pa pač sem se malo zanimala in očitno sem tak človek za društvo, ker ni edino društvo, ki sem vključena. In tako pač je eno prišlo k drugemu in se je stvar razvila, tako da sem zdaj pač že od leta 2009 predsednica društva. In to je ena izpolnjujoča naloga. Ste tudi predstavnica Slovencev na avstrijskem Štajerskem. Pred kratkim na srečanju tudi s predsednico Republike Slovenije, tako da, ja, živite za slovensko dušo. Ja, vsaj deloma. Meni se zdi pomembno, da se jezik ohrani. Jaz mislim, da je to del Štajerske, ne glede, a si zdaj avtohton Slovenc ali pa si se preselil sem ali pa si prišel iz Koroške, pa živiš zdaj v Gradcu. Jezik nas povezuje in ne maram teh kategorij, da je velik jezik več vreden, ker tu smo vsi sosedje in bi bilo fajn, če bi se vse toliko razumeli, da znamo skupaj naročiti eno pivo in malo pokramljati. Isto velja seveda tudi za nemščino na slovenski strani, ampak tu je itak ponavadi malo več znanja kot obratno. Gre za spoštovanje drug drugega in to se mi zdi potrebno ohraniti in da ne pozabimo, da je slovenščina vedno bila del Štajerske. Radi tako dela, kot da bi bilo Gradec samo italijansko mesto in s Mediterane in ne vem kaj. In ja, smo imeli kar en kup italijanskih arhitektov, ampak pečat je dal tudi, so dali tudi Slovenci in teh ni malo in zato mislim, je treba ohraniti to zavest, da Štajerska nikoli ni bila samo nemško govoreča dežela.
Ampak to je odsev tistega časa, kajti, če gledava italijansko arhitekturo, so bili tudi beneški arhitekti v sosednji Radgoni, tako da to ni grad, ni nek unikum v tem pogledu. Je pa res, da je treba spoštovati in to spoštovanje velja tudi ohranjati in do kulture in do jezika. Nekako imamo pri, v 90-ih letih je bila napisana knjiga oziroma konec 80-ih, začetku 90-ih, kako se počutijo zamejci oziroma izseljenci, da imaš pravzaprav dve duši. To drži do neke mere ali ne? Mene kot otrok je motilo, če so me vprašali, a sem bolj Avstrijka ali bolj Slovenka, ker zame je bilo to samo umevno, da znam dva jezika. Nisem nikoli imela nekih negativnih izkušenj, bila sem sprejeta, vsi so vedeli, da znam tudi slovensko. In nisem se hotela opredeliti. Seveda sem rojena v Avstriji in sem po državljanstvu Avstrijka, ampak imam dve duši v sebi, ne? In ne morem reči, da sem Slovenka, ker tudi nisem doraščala v neki slovenski skupnosti, kot recimo koroški Slovenci, ali pa da bi bila pač del neke manjšine. Doraščala sem v Gracu, kjer je bila okolica popolnoma nemška, nemško govoreča, in sem se vozila v Slovenijo. Torej, zame je bilo vedno ločeno, kje uporabljam svoj jezik. Ne? Ampak to črno-belo, ja, a si zdaj to ali drugo, oboje ne gre, to me je že kot otrok motilo. Tako, in to je bil tudi, to je bil tudi ključ tega vprašanja, da pravzaprav vsi od nekod prihajamo, vsi nekaj nosimo, zdaj pa, če imamo dve, tako rekoč, duši oziroma dva materna jezika, je to lahko konec koncev samo prednost, ni slabost. Absolutno in po mojem zjezde postal ta svet tudi tako pester in lahko si recimo gre zaradi službe kam drugam, živiš potem v Franciji, se učiš v teh petih letih francoščino na najboljšem nivoju, greš naprej, ne vem, v Bulgarijo delati, živiš 10 let tam, ja, a si zdaj Bolgar, si Francoz, si Avstrijec, seveda boš od nekod prišel, ampak po mojem je tudi vprašanje, kje se počutiš doma. In če pa vedno naredimo takšne kategorije, odkot si, kam spadaš, pozabimo, da so takšne identitete pač večplastne. V svojem življenju ne moram tega odstraniti, kar je bilo, ampak lahko nadgradim in to me pa potem dopolnjuje in ja, življenje ne teče samo po eni liniji. To je zelo dobra istočnica, kajti pred kratkim je en hip-hop zvezdnik iz Hamburga sicer tudi sam dejal, da ni, predalčka ni, niso potrebna, konec koncev smo si ljudje na koncu. Točno je. Suzane Weitlener, najlepša hvala za tale pogovor. Hvala enako.